Letos smo si za dan oddiha zbrali, da gremo okrog jezera. Začeli smo tlele, kjer je naš taborniški center, in smo šli tlele po teh pikicah, pa smo pa rekli, da je premalo. Okrog jezera in smo šli še do slapa Savice, nazaj in potem spet po teh pikicah okoli. Smo se še okopali vmes, pa prišli sem do stare družine, drugo kopanje in nadaljevali pol do izhodišča, tako da smo naredili cel krog okrog jezera, je dolg 12 km, plus še do slapa in nazaj. Juhu, bravo plezalci. Kolesari nas prehitevajo. Smo pri kampu. Križišče, mi gremo za slap Savico. Tukaj levo gor je pa Vogel. Se lahko povzpnete na njega z gondolo. Če bi želeli iti samo okrog Bohinjskega jezera, ki je največje stalno in naravno jezero v Sloveniji, zavijete v Ukancu desno, drugače greste pa kar v smeri slape Savice. Cesta se rahlo vzpenja in vodi skozi bukov in smrekov gozd. Ob cesti boste videli tudi hiše pokrite s skodlami, ledeniške balvane in še marsikaj zanimivega. Od lesenih ograj, pokopališča prve svetovne vojne, lepih rož ter kakšnih živali. Res lepi pogledi na hribe. Do slapa Savice se vam splača tudi pospeti, ker je to ena najbolj spektakularnih znamenitosti Slovenije, najbolj obiskan slap v Sloveniji, je v obliki črke A pod steno Komarče, ki je res ogromna, tudi tako lepa za videti se zliva dol. Večji desni slap je visok 78 metrov, nižji levi pa 25 metrov in tvorita obliko črke A. Se je pa treba kar potruditi za pospet gor, je polno stopnic, naše punce so jih naštele 523, tako da super so se potrudili in se zabetonirali. Turistično društvo Bohinj, tako da je pa čim bolj urejeno. Iz poti na slap Savice se tudi odlično vidi na dolino, Bohinjsko dolino, ki je v obliki črke U, je ledeniškega nastanka čez celo dolino, je prikazana tudi na tabli na sliki, kako je bil nekoč ledenik in kako je izoblikoval to dolino v obliki črke U. Slap sta opevala že France Prešeren in Valentin Vodnik in se omenja že v 17. stoletju v slavi Vojvodine Kranjske. Na njem je bila tudi zgrajena vojaška elektrarna v prvi svetovni vojni, kasneje pa so gorenjske elektrarne zgradile hidroelektrarno. In so s to elektrarno tudi poskrbeli, da je manj premoga bilo treba prepeljati v Bohinjsko dolino in tako so bolj ohranili to naravno znamenitost, naš Triglavski narodni park, tako da se potrudimo tudi mi, da ga pustimo čim lepšega. Hodišče slapa Savice, parkirišče, pa se pospneš gor, tlele pa nekaj vode teče dol v Bohinjsko jezero. In ledeniški balvani. Je, super so. Za navzdol od Savice pa po lepi potki, levi breg potoka. Vse bližje, ko smo v Ukancu, to je zahodnemu delu Bohinjskega jezera, bolj se vidijo gore, ki se strmo vzpenjajo nad Bohinjsko dolino. Proti zahodu smo rekli, da je Komna, z kjer izvira tudi slap Savica. Proti jugu je Vogel, jugovzhodu so spodnje Bohinjske gore, proti severu pa Fužinarska planota pa Pršivec.
hotel, vila stare in lepi razgledi okrog na hribe, okrog in okrog. Super. Pa še proti jezeru. Bohinjsko jezero je v tej smeri. To je to. Še nekaj o globinah Bohinjskega jezera. Najgloblje je Bohinjsko jezero pri Fužinarskem zalivu, kjer znaša globina 45 metrov. Je pa 80% jezera globljega od 20 metrov. Jezero je globlje proti vzhodu, ker na zahodu ga zasipajo kamnine, ki jih prinese vodotok Savica. Ukanco. Pol pa pod hribe in naprej. Skrajni del jezera v Ukancu. Še padalci so nad hribi. Naši bosonogci bojo kmalu za smrekami, pa še pogled na jezero. Nobenih ropotal, ne? Nobenih ropotal, ja, in šotorov. In še do plezališča gre tudi pot. Še po koreninah. Dajmo kolesari. Super pogledi ob potki na jezero. In še čez. Je fajn senčka, a? In še zanimive stvari na sredi jezera. Zakaj si se dal dol čevlje? Ker je bila najslabša stvar, ki bi lahko naredil. Masaža stopal. Velika struga, ja prečkamo. Gremo ja po tej strugi do jezera. To je super skalice za plezat. Bravo. Izmivamo švic. In uživamo v kopanju, razgledih. Pa še majice, da se nam posušijo. Nadaljevanje kar v kopalkah. Nasproti taborniškega centra. Stara ribogojnica. Tik pod potjo. Široka potka, da lahko gre še avto po njej. Pogled proti stari Fužini, pod skalco, pa kopališče na travniku. Še malček pa smo tam. Krajšnica po vodi, da vidimo naše plavalce.
Prihajamo do travnika in vedno več ljudi. Zaliv v Fužinah. Ja, res je super tlele. Malo več ljudi. Ma drugače je pa lepo. Polno senc. Pogledi na hribe. Trenutno se še namudi. Če bo nevihta, bomo že šli. Tako, okrog in okrog. Še naprej pot do cerkvice in mostička cerkvica svetega Janeza Krstnika. Potem nas čaka pa pot naprej do plezalne stene pod Skalco in še naprej do taborniškega centra. Še ribče v las, prvo, ko zagledate jezero, če pridete iz Bohinjske Bistrice. Vogar na vrhu desno od tega hriba, vzletajo tam padalci, tako pa ob cesti makadamska potka za kolesarje in pešce. Bohinjsko jezero je zagotovo zelo priljubljeno za vse, ki radi aktivno preživljajo prosti čas, pa naj bodo to pohodništvo, plizanje, ali padalstvo, ali plavanje, veslanje, jadranje, potapljanje. Tako, tudi sami boste zbrali, ker del jezera vam je bilo najlepše prehoditi, pa priporočamo. Srečno!